我也是。猪怎么成的？Verjamem v strast do dela. Musko. Kreativnost in domišljija. V odnose z naročniki. V uspeh. Ful dobro energijo, Timu. Pizza. Sodelovanje in zaupanje. Dobra kava. Ekipa. Drage gledalke, spoštovani gledalci, en lep pozdrav k vam. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. V tokratni oddaji gostim Katarino Marinč, ki je že 29 let učiteljica srcem in dušo. Je mednarodna predavateljica, učiteljica kundalini joge, ustanoviteljica mednarodne Living Love šole in kanal za Living Love učenja in tehnologijo. Tu poučuje univerzalne zakone in univerzalne portale. Kot multiterapevtka zadnjih 20 let pomaga ljudem z bahovimi cvetnimi esencami, zdravilnimi planetarnimi žarki, vpogledi v pretekla in paralelna življenja. Kot ambasadorka in učiteljica tehnologije Diamantna zemlja, izuma njenega moža Jeroma Bužona, nam bo predstavila kristalno kroglo Diamantna zemlja. Ta je bila nagrajena kar 4 medaljami na največji svetovni razstavi inovacij v Ženevi, kjer je leta 2019 Ženevska komisija dala ime Izum za mir na svetu in dvig človeške zavesti. Zadnjih 6 Katarina živi v Franciji, danes pa bo z nami delila tehniko stebra luči in ljubezni ter nam predstavila izum z imenom Diamantna zemlja. Se vidimo v stebru luči v petek ob 17. uri na Ljubljana TV. Lepo pozdravljeni v novi oddaji Ženska s konceptom. Danes se bomo pogovarjali o svetlobi in kako pomembno je dihanje, naša naravnanost, kajti gostim na našem Skype telefonu, na video povezavi. Moja gostja bo Katarina Marinč, tako da Katarina, lepo pozdravljena. Upam, da se slišimo, da se vidiva. Tako da mahaš nam iz Francije, iz Bretanije, kjer že zadnjih 6 živiš. Katarina, kako si? Sem zelo dobro. V Bretanijo sem se namreč šele preselila. V Franciji živim 6, ampak prej sva živela na jugu, v Montpellieru, oziroma tam sva imela bazo, potovala sva pa ves čas po Evropi in po Indiji. Tako da sem zelo dobro in zelo vesela, da sem lahko gostja na vaši televiziji. Hvala. Hvala lepa, Katarina. Danes se bomo pogovarjali o stebru luči, kako ohranjati visoko naravnanost, predvsem pa predno prideva do vsega tega, si že praktično celo življenje tista, ki si poslanka luči, širiš moč srca, poučuješ. Začela si kot učiteljica angleškega in francoskega jezika, ampak kot si rekla, ne, si učila tudi še vse drugo. Ne? In glede na to, da si multiterapevtka, daj nam malo povej, kaj vse delaš in kaj je tisto, kar se dejansko na koncu zlije v tisti steber luči, v tisto bazo dihanja, ki ga bova tudi danes našim gledalcem predstavili. Torej, kadarkoli me nekdo vpraša, kako naj se predstavim, jaz sem čisto preprosta Katarina. Potem, ko iščem neko poslanstvo ali poklic ali to, kar imam rada, kar je moja strast, je pa res poučevanje. Ker sem že, moja mami je bila defektologinja, tako da sem že od malega živela v internatu z otroki. Potem kot študentka začela poučevati francoščino in angleščino in to sem poučevala celih 18, vendar mi je bilo znanje teh dveh jezikov meni ne toliko pomembno, kot mi je bilo pomembno, da najdem,
kaj ima otrok rad, kdo v resnici je, kako spodbuditi njegove talente, potencijale. Tako da sem vključevala v poučevanje od joge do teatra, literature, glasbe, likovne umetnosti. In imela sem to srečo, da sem bila z njimi. Naprimer, dobila sem jih, ko so imeli 4 leta, 5 let in smo bili po 10 let in več skupaj. Potem nekje na sredi te učiteljske poti sem resno zbolela, sicer nikoli pokazala na zunaj, in sem začela iskati vzroke. Pravzaprav vzrok je bil fizičen, to je bila alergija na gluten, celiakija. Ko pa sem spremenila prehrano brez glutensko. Že prej sem vedno jedla zdravo hrano, ker sem odraščala na kmetiji in ker mi je bilo vedno v strast nabirati divje rastline, sama pripravljati naprimer čežano, marmelade. Hkrati sem videla, da celo življenje skrbim predvsem za druge in da za sebe nikoli nisem imela časa. Tako da neka navidez fizična bolezen, oziroma zdaj jaz to vzemam kot stanje, ker kot energetska terapevtka mi pride prav, da moje telo ni gosto, ker gluten, saj moje mnenje je tako, a nam naredi telo gosto. To sem vzela kot fizično značilnost, tako kot barvo las ali barvo oči. Vesela pa sem, da vem, da moje telo ne prenaša in ne prebavlja glutena. Ker posledice tam med 20 in 30 letom, ko nisem za to vedela, so bile že kar hude. Skoraj nič hrustanca na kolkih. Šlo je tudi že na srčno mišico, nekdo bi rekel, kako je to možno. Črevo je bilo že v zelo, zelo slabem stanju. Ne? Tako da je bilo treba zelo, zelo, skoraj 10 let sem potrebovala, da sem prišla k sebi. In začela sem z iniciacijami v planetarne žarke. Tako da nikoli nisem mislila, da bom terapevtka nekoč. S tem sem začela zato, da bi pozdravila sebe oziroma ostala živa. Mogoče, če se tukaj ustavim, lahko pa še naprej povem, boš ti povedala, Šana. Glede na to, da sva v bistvu že kar prišli v tisti srž, a ne, kot terapevtka, ko skozi zgodbe, a ne, ki jih pač v vdajah ženska s konceptom nekako želim predstaviti, je to, da začnemo delovati in živeti celostno. Se pravi, da ugotovimo, da naše telo samo razlaga, kaj se z nami dogaja oziroma kaj je treba spremeniti. In tudi sama se reka, da si primarno začela zdraviti sebe in šele zdaj lahko, bom reka, ponudaš vse te rešitve ali pa možnosti, ki jih potem ljudje izberemo, da gremo naprej. Tako da predlagam, da poveš, kaj je tisti ključni trenutek, ko si rekla, Šana, karkoli poučujem, ne, ali pa kakršenkoli tečaj, seminar, predavanje sem imela, ne, smo vedno na koncu pristali na dihanju. Ne. In ko sem si že tolikrat rekla, ne, ne bom več razlagala o dihanju, če imam čist neko drugo temo in dinamiko v programu, zakaj se vedno vračamo na dih? Zakaj je dihanje tako ključnega pomena? Poleg prehrane, seveda. Ja, to je res zanimivo kot terapevtka, a ne, že 20 let vedno učim vsakega klienta steber luči in vsako delavnico, pa naj bojo to planetarni žarki, vnebovzeti mojstri, bahove cvetne rastline, univerzalni zakon, univerzalni portali, vedno, vedno začnemo stebrom luči. To, kar je današnji naslov oddaje, postati in biti steber luči. To je osnova meni že sedaj res 20 let. S tem začnem dan. Kaj to pomeni? Namreč ta metoda, tehnika je izredno enostavna. In mi dostikrat mislimo, da če je enostavno, da ne bo delovalo. Ampak bolj kot je enostavno, bolj deluje. Naš um je tisti, ki bi želel neke kompleksne rešitve. Dihanje luči ali je, da si predstavljamo izvor, ali sonce, ali božansko zavest. V kundalini jogi razložimo to kot god zavest, kot življenjsko silo, ki generira, ki operira, ki daje v destrukcijo nepodporno in ki dostavlja vse podporno. Torej, kakorkoli si predstavljamo svetlobo, izvor, Boga,
vdihnemo zavestno, že zjutraj, preden začnemo dan. Z vdihom vdahnemo svetlobo vase, najprej v svoje fizično telo. To pomeni, da kjerkoli je v mojem fizičnem telesu, če poenostavim tema, torej stres ali strahovi ali dvomi ali bolečine, prinesem v svoje fizično telo svetlobo. Ko mi dihamo, ne dihamo samo kisika, dihamo tudi prano iz izvora. Prana je pa življenjska energija. To pomeni, da vsako jutro jaz prižgem luč v mojem najprej v fizičnem telesu. Z vsakim jutrom se na novo zbudimo, se na novo rodimo. Torej, zjutraj se rabimo vsak dan znova odločiti, kako bomo preživeli dan. Če ga ne preživimo, da imamo v sebi luč, je to zamujen dan. Ne vem, kje sem prebrala, da ne obstaja stikala za temo, a ne? Da kadar pridemo v temen prostor, obstaja samo stikalo za luč. In da se mi prižgemo, naredimo ravno s tem, tudi če mi svetlobe, ko jo dihamo, sprva ne čutimo. Tudi če je ne vidimo, torej nismo jasnočutni, nismo jasnovidni, dovolj je, da vemo, da imamo namen in da to delamo. Koliko časa to delamo? Najprej, da fizično telo zapolnemo. Lahko je 20 sekund, lahko je 1 minuta, lahko je 5 minut. Če boste to delali par mesecev, boste dvakrat vdihnili in boste že vedeli, da je vaše telo napolnjeno svetlobo. Ker pa mi nismo samo fizično telo, jaz se vedno šalim, da smo mnogo debelejši, kot izgledamo, ker imamo tudi aurično polje in v auri imamo naše eterično telo, čustveno, mentalno, duhovno telo. Se pravi, je dobro, da tudi tja damo svetlobo ali luč. Torej zopet, vedno je pomembno, da sedimo, da nimamo prekriženih nog, da je hrbtenica ravna. Lahko tudi sicer že v posteli to naredite, ampak potem se največkrat zgodi, da nazaj zaspimo, a ne? In da to samo nekaj polovično naredimo. Se pravi, zopret, zapremo oči, vdih skozi nos in vdahnemo izvorno svetlobo v fizično telo in potem ven, nežno v auro. Kar pomeni, da bo vaše čustveno polje, miselno polje in duševno polje tudi polno luči. In ta luč je samo inteligentna. In bo katerakoli negativna čustva, negativne misli, omejujoča prepričanja, neke dušne rane, sama začela zdraviti. In kar je še najbolj pomembno je to, da ta svetloba prodre v vse nivoje naše zavesti. Mi imamo nezavedno, podzavestno, polzavestno, zavestno, zavestno-zavestno in potem ta božanska izvorna zavest. Torej, energija bo šla, ta luč, bo šla ravno tja, ali kjer jaz potrebujem več luči in bo odpravila, kar jaz temu rečem, tema. Torej, ne rabim iskati vedno, kaj je z mano narobe, kaj rabim še prečistiti, kater negativni vzorec, situacija je še v meni shranjena, prižgem luč in luč bo poskrbela, da se odplavi, kar ni podpornega. In zadnje, kar je pomembno, ker smo na zemlji, je pomembno, da se prizemljimo, da se z zemljo zavestno povežemo, oziroma jaz rečem, da se pofočkamo, da smo na zemlji. To pomeni, da s tem pa najprej sem vdihavala v fizično telo svetlobo, nato v auro. Sedaj pa vdihnem svetlobo zopet v fizično telo, hkrati v auro in si predstavljam, kako odpiram čakre na stopalih in gre ta svetloba v samo središče matere zemlje, v njeno srce ali v zvezdni tetraeder, če bi govorili s sveto geometrijo, ali pa v kristal rubin. In tukaj postanemo ta steber. Steber med izvorno zavestjo in zemljo, med nebom in zemljo, med gor in dol, tako kot nas je Hermes učil. Tako kot zgorej, tako spodej, tako kot navznoter, tako navzven.
In če ta steber vadimo vsaj 3 mesece vsak dan, so res velike, velike razlike. Ker vsak, v bistvu si dajemo, dajmo poenostaviti, na bančni račun naše svetlobe. In če se meni zgodi neka težka situacija ali neka negativna projekcija iz okolja, nekaj, kar bi mene mogoče vrglo iz čustvenega ravnotežja včasih za par mesecev, za cel teden, sedaj me mogoče vrže iz tega ravnotežja za 3 minute. Ker kaj mi postanemo? Drevo, naše roke, krošnje so v izvorni svetlobi, v božanski zavesti, ta prihaja, ne samo svetloba, tudi potem znanja iz izvora prihajajo. A ne? In v izvoru je tudi naše izvorno sebstvo. Temu jaz pravim, to je naprimer tista 100% Katarina, ki ni imela še nobenih težkih zgodb, ki ni imela bolnega telesa, ki ni izgubila v prerano svoje mame. In ko diham svetlobo, diham tudi tisto 100% luč od Katarine, tisti njen mir, sočutje, radost, obilje, tako da je več te 100% Katarine tukaj, zdaj, v tem telesu, v tej auri, na zemlji. In ja, upam, da sem dobro povedala. Katarina, bila si več kot odlična, zelo nazorno sva v bistvu predstavili zdaj prvo tehniko, ki jo praktično lahko naši gledalci in gledalke prakticirajo na dnevni ravni in da morda to preizkusijo, jim dava zdaj oglasni blok za sprobat. To pomeni, da imajo trenutek čas, da pač sprobajo, kako svetlobo pripeljati v svoje telo in svoja svetlobna telesa. Tako da, dragi gledalci, drage gledalke, vzamemo si zdaj en kratek predah za reklamni blok in se vidimo v drugem delu oddaje Ženske s konceptom. T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot. Solze. In zmaga. Jaz sem preteklost, prihodnost ter ta trenutek, tukaj in zdaj. Sem glasba in popolna tišina. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. In že smo nazaj v našem drugem delu. Moja gostja je Katarina Marinč, govoriva o stebru svetlobe. Povedali sva in Katarina nam je prijazno pokazala oziroma interpretirala, kako se postaviti v steber luči. Zdaj pa pojeva naprej, Katarina. Ko smo v stebru luči, je naslednji korak srce. Tako je. Naslednji korak je, da dodamo ljubezen. In sicer to naredimo tako, da si predstavljamo, da se naše srce odpira kot vrtnica ali kot lokvanjev cvet, in gre nežna barva brezpogojne ljubezni, jaz jo imenujem living love ljubezen, živeča ljubezen. Ta roza barva gre potem po celem našem fizičnem telesu, v auro, torej v čustveno, mentalno, duhovno, kauzalno telo. To ljubezen spustimo potem navzdol po naših svetlobnih koreninah do središča zemlje, navzgor do izvora in našega izvornega sebstva. To ljubezen lahko pošljemo v našo preteklost, v tem življenju, v pretekla življenja, v paralelna življenja. Lahko jo pošljemo v prihodnost.
Jaz temu pravim, kot da pogrnemo, tako kot na filmskem festivalu v Cannesu, ko pogrnejo rdečo preprogo, mi pogrnemo preprogo ljubezni v svojo prihodnost. In ta bo zagotovo drugačna, ker bo tam več frekvence ljubezni. Ko vse to pobarvamo, in na začetku bo trajalo dlje časa, kasneje manj, ker bomo to že zelo dobro zvadili, potem damo fokus nazaj na srce in tam si predstavljamo, da je portal, da so vrata v naš sveti prostor srca. In že ko boste, ali boste to videli ali začutili, boste videli, da se ta vrata avtomatsko odpro. Zato ker vi ste ključ, ste koda, da se odpro in samo vi imate do tja dostop. In v srcu potem, če raziskujemo, ne, tam je ogromno soban, tam so sobane modrosti, odpuščanja, resnice. In v tem prostoru lahko vedno prosite za nasvet, to je prostor vaše duše, za nasvet, za uvid. In v tem prostoru naj bi bili ravno tako cel dan. Kajti ljubezen, meni je zelo blizu, kako je Einstein razložil ljubezen. Če je nekaj, kar vse življenje počnem to, da poučujem, je tudi ljubezen tista tema, ki je prepletena skozi vse moje delo, projekte in način življenja. Einstein je rekel, da je ljubezen največja kreativna sila. Lahko bi rekel, da ta izvorna svetloba, ki jo dajemo vase, ki jo dihamo vase, je dejansko frekvenca ljubezni. In rekel je, da ko bodo znanstveniki odkrili formulo za ljubezen, bodo odkrili skrivnosti vesolja. Hkrati je napisal, to je bilo napisano v pismu njegovih hčerki, da človeštvo očitno še ni pripravljeno na bombo ljubezni, da je človeštvo še odvisno, žal, od trpljenja. In ko sem to njegovo pismo pred leti brala, sem si rekla, ampak tudi če znanstveniki najdejo formulo za ljubezen, še vedno jo rabimo potem mi uporabiti. In ne rabimo čakati znanstvenikov. In mislim, da smo mi te formule. Mi lahko ljubezen v sebi držimo. In s tem odpiranjem srca, da ne držimo ljubezni, ker tukaj ne vsak uver, vodnjak, toliko kot mi ljubezni pošljamo, toliko na novo gre iz vodnjaka ven, ali iz te čaše. Ne? In hkrati je tudi to ljubezen, jaz vzamem ljubezen, naprimer v beli barvi so vse barve, ampak mi jih ne vidimo, vidimo samo belo barvo. Enako mislim, da obstaja samo en zakon v vesolju, to je zakon ljubezni. Ljudje pa se učimo različnih oblik ljubezni, kaj je mir, sočutje, spoštovanje, resnica, pogum, radost, obilje, veselje, ponižnost. Tako da s tem, ko odpiramo srce, dejansko frekvenco ljubezni začnemo nositi in potem niti nobene zaščite ne potrebujemo, ker ljubezen je največja zaščita. In tako steber luči, kot steber ljubezni lahko naučite otroke, zelo radi to delajo. Jaz tudi kot učiteljica sem že to učila. Draga moja Katarina, glede na to, da si zdaj tako lepo vse razložila in verjamem, da so zdaj ljudje rekli, jaz bi pa še več o tem, si pripravlja tudi za vse naše gledalce, za vse nas, nekaj res v bistvu, kar nam podariš, a ne? To je, da na svoji spletni strani si lahko dol prenesemo oziroma pač izkusimo brezplačni voden seminar, se pravi, da se tega dihanja oziroma stebra luči, odpiranja srca tudi naučimo oziroma mogoče pogledamo še z ene druge zorne točke. Tako da stran bomo delili seveda na našem Facebooku Ljubljana TV, tako da boste lahko vsi prišli do tega gradiva. To je ena izmed stvari, ki nam danes podariš, tako da najlepša hvala. Po drugi strani, Katarina, pa kako je zdaj v praksi, ne? Ko smo mi enkrat odprti, prebujeni, v stebru, kaj je naslednji korak potem, ko rečemo, ok, zdaj gremo pa v svet? A ne? S kakšnimi izzivi se potem srečujemo, seveda, na kakšen način, ko smo prebujeni? A je kaj drugače,
Meni je, ja, moja pot je bila postopna, a ne? In sem vesela, da sem jo začela tako zavestno že 20 let nazaj, ko so bile, lahko temu rečem, razmere, saj v zunanjem svetu drugačne. Moje osebne okoliščine so bile težke, zelo, zelo je bilo fizično telo bolno, ne? In tudi čustveno iti skozi čiščenje izgube mame in še dlje čiščenje otroških ran. Osebne okoliščine so bile težke, ampak zunanje so bile pa lažje. Tako da vem, da v zdajšnjem času je mogoče težje se vseh teh tehnik naučiti, vendar verjamite, najdite nekaj, saj moj nasvet je tak, kar je enostavno, kar lahko naredite vsak dan, kar lahko naredite kjerkoli, v službi, med pauzo, na vlaku, na avtobusu, ko čakate na železniški postaji, kadarkoli, ker kaj se zgodi, seveda, vi boste stebrom luči in ljubezni postajali če dalje močnejši steber luči in ljubezni. In karkoli se bo zunaj dogajalo, vas ne bo tako zamajalo, tako kot sem prej omenila. Lahko pride nekaj, na primer, da izveste slabo novico, ali da so ljudje nesramni do vas, ali da vam nekdo, ki vam je ljub, zboli. To so veliki šoki, a ne? Spomnite se, pojdite, vzemite si par sekund, samo vdihnite to svetlobo, odprite srce, napolnite se z ljubeznijo. Pomembno je, da so korenine, in kar jaz dodam, je še vijolična barva potem. Vijolična barva je zadnja v spektru, vidnem pri človeku, ima to sposobnost, da vse, kar je tema, torej vsi, kar so strahovi, dvomi, stres, jeza, bes, maščevanje, ljubosumje, torej vsi negativni čustveni mentalni naši načini delovanja, ta svetloba dejansko to prečisti. Zdaj, steber luči ljubezni je meni, bi rekla, preventiva in zdravljenje hkrati. Če pa rabimo zelo hitro eno pomoč, je pa vijolični plamen, jaz temu rečem plamen oziroma barva za prvo pomoč. Tako da lahko jo vdihnete čisto na koncu, ravno tako v fizično telo, v auro in poženete vijolične korenine. Ali pa delate samostojno in mimo grede tudi to lahko pridam kot darilo, čeprav še nismo bili za to zmenjeni, ampak to imam je že posneto in dobrodošli vsi, ki se želijo vsaj poskusiti. Vsaj tisto, da se nekje začne, ne, Katarina? Glede na to, da smo zdaj v takih turbulentnih časih, da rabimo prvo pomoč, kajti na dnevni ravni smo bombardirani s takšnimi in drugačnimi informacijami, kolektivna matrica je napolnjena strahom. Zelo je pomembno zdaj, da smo v stebru luči, da nas ne vrže iz tera in po tleh vsaka novica. Tako da, Katarina, hvala še za to darilo, ki je v bistvu zdaj čisto spontano, res prišlo iz srca. Katarina, kaj pa recimo lahko zdaj, če lahko čisto na kratko v tem zadnjem delu tega drugega sklopa poveva, kaj je zdaj tista osnovna prva pomoč, kaj lahko ljudje naredijo, da ne čutijo tega pritiska ali pa te masovke, ki dejansko na dnevni ravni ljudi izčrpava in seveda meče iz tistega centra? Ravno ti si omenila, a ne, kolektivno zavest in sem si rekla, joj, to sem pozabila povedati. Ne? In lahko poveva to, torej, že mi imamo svoje fizično telo in v auri vsa telesa. 90% tega, kar imamo mi v sebi, je v nezavednem. Se pravi, sem en velik računalnik, ki imam mape, fizično telo, čustva, misli, prepričanja. 90% jih ne vem. Ampak vse to se stalno v meni vrti in določa mojo frekvenco, mojo vibracijo. Torej, stebrom luči in ljubezni dajemo vase najvišje frekvence, luč in ljubezen, in s tem se nizke frekvence v nas čistijo, hkrati pa smo potem manj povezani s kolektivno zavestjo. Kolektivno zavest jaz čisto preprosto razlagam, da so to kot oblaki. Naprimer, imamo
pozitivne oblake, to so oblaki resnice, poguma, ljubezni, sočutja, pa negativne, strah, nemoč, depresija, jeza. In če sem jaz v strahu, se bom avtomatsko žal povezala z oblakom strahu vseh ljudi na tem svetu. Ne samo v Sloveniji, ne samo v Franciji. In kaj pomeni, ko imam jaz, ko je mene nečesa strah, pomeni, da tudi ta kolektiven oblak soustvarjam. In ko je mene strah, me je včasih lahko tako strah, tudi zaradi tega, ker do mene prihajajo tuji strahovi. Zato je tako pomembno, bi rekel, to presekati, prerezati povezavo s kolektivnim oblakom strahu, ali jeze, ali nemoči, ali brezizhodnosti, ki jo lahko sedaj mnogi doživljate. In stebr, vse, kar sva danes povedali, je ravno tako to tudi velika rešitev. A ne? Ker ko mi nečesa nimamo v sebi, potem se tudi z ničemer v zunanjem okolju ali v kolektivni zavesti človeštva ne bomo povezali. Vse pa, kar dobrega živimo, kar naredimo za sebe, vse lepe besede, misli in dejanja, ki jih storimo, to pa naredimo dobro za sebe, za vse, ki jih poznamo in hkrati tvorimo te pozitivne oblake kolektivne zavesti, ker kolektivna zavest ni samo nekaj slabega, imamo tudi kolektivno zavest luči in v tretjem delu bomo predstavili, kako ta kolektivna zavest človeštva luči izgleda v sveti geometriji. Katarina, evo, super sva zaključili in seveda s tem bova dali tudi kratek predah in dali prostor za naš tretji reklamni blok. Povzdignite marketing na višji nivo. Izdelava spletnih strani in trgovin, vodenje družbenih omrežij, napredno spletno oglaševanje, optimizacija spletnih strani, vsebinski marketing in strategija. Izberite agencijo Pakt. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot. Solze. In zmaga. Jaz sem preteklost, prihodnost ter ta trenutek. Tukaj in zdaj. Sem glasba. In popolna tišina. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. In že smo v tretjem delu. Pogovarjali se bomo o diamantni zemlji in sicer moja gostja Katarina Marinč nam je povedala, kako ostati v stebru luči, tudi prijazno dala vodila in praktične usmeritve. In zdaj smo pri tej kolektivni svetlobi, te zavesti diamantne zemlje. Tako da, Katarina, tvoj mož je iznajdel oziroma izumitelj, ki je dobil tudi prestižne nagrade v Ženevi, tako da malo več nam zaupaj o diamantni zemlji in kako se je diamantna zemlja sploh rodila. Hvala za to. Diamantna zemlja, imam jo tukaj, to je velika diamantna zemlja, drugače obstaja še srednja, da bomo pa vse pokazali, a ne? In bom tudi povedala razlike med njimi v velikosti, kako delujejo in potem imamo še takole majhno, prenosno, osebno bejbiko. Torej, diamantna zemlja je ta čudovita kristalna krogla, zelo lep estetski predmet. Dobila je 4 medalje na leta 2019 na največjem sejmu oziroma razstavi inovacij v svetu, kamor lahko prideš z istim izumom le enkrat.
In na srečo je to zelo znanstven predmet. Zakaj? Zato, ker v tej krogli na sredini imate zvezdni tetraeder, to je nekaj, kar ni Jerome izumil, to že zelo dolgo poznamo, ta simbol v sveti geometriji. Potem so kontinenti, okoli pa je ugravirana tako imenovana diamantna mreža planeta Zemlje. In ta mreža je kristalna, resnično obstaja okoli planeta Zemlje, ima različna imena, naprimer v duhovnosti jo poimenujemo, da je to mreža zavesti enosti, da smo vsi eno, da vsi prihajamo iz istega izvora, sonca ali božanske zavesti. Imenuje se tudi mreža vnebovzetja, kaj pomeni to, ne da mi v zahvaljujoč tej mreži umremo fizično, ampak nam pomaga iti iz tretje dimenzije v peto in celo ta sama mreža ima 61 dimenzij, bom mogoče imela potem čas povedati. Imenuje se tudi mreža Kristusove zavesti, to nima nobene povezave z religijo, ampak želi povedati, ker Jezus je učil ljubezen, je učil, da smo vsi ljubezen, da smo vsi eno. Zdaj sem vam malo omenila, kako jo pomenujemo po duhovni plati, zdaj pa gremo mogoče malo na znanost in potem še povem, kako je, ker to je 18-letna pot, da lahko zdaj mi imamo ta izum za sebe, za svoj dom ali za čiščenje negativne kolektivne zavesti kraja, vasi, mesta, države, doma. Torej, mreža ali lahko rečemo struktura, ker nekateri ljudje, ko slišijo besedo mreža, se mogoče ustrašijo, ker imamo asociacijo, da nas bo nekdo v mrežo ujel, to je struktura, ki nas samo dviguje, nas ne ujame. A ne? Ta struktura ima 915-krat zlato število in je zrisana v sveti ali v tako imenovani fundamentalni geometriji. Fundamentalna geometrija riše življenje, riše vesolje, vse skozi tako imenovano zlato število. Enkrat zlato število je mir in harmonija. Zlato število v matematiki imenujejo metafizično število in to je zanimivo, da celo v matematiki imamo besedo metafizično. Drugače je to 1,618, to je številka, ki se nikoli ne konča, nikoli ne ponovi. To število lahko damo tudi v, na primer, stavbo, zato da je v njej več harmonije in miru. Na primer, Keopsova piramida v Egiptu ima 10-15-krat zlato število. Medtem ko diamantna mreža planeta Zemlje, ki je dobesedno GPS ali pa struktura, kdo mi kot človeštvo luči smo, se pravi, ko jo gledamo, se začnejo naša telesa in um spominjati, kdo smo mi kot luč, kdo smo v stebru luči. In ta mreža, prejle sem rekla, da Keopsova piramida ima 10-15-krat zlato število, v diamantni zemlji diamantna mreža ima pa 915-krat zlato število. Katarina, to je tudi ena naša istočnica, da nagovoriva oziroma povabiva naše gledalce k nagradni igri, kajti eno to malo kroglo, tole bejbiko, vašo osebno kroglo, boš tudi podarila in to pomeni, da bo eden od srečnih izžrebancev prijel tudi tole malo bejbiko, ampak bo mogel seveda prej odgovoriti na pravilno vprašanje in sicer zastavi vprašanje. Vprašanje je, kolikokrat zlato število ima diamantna mreža, ki je ugravirana v to kristalno kroglo z imenom diamantna zemlja. Tako da, če ste pozorno poslušali, ste seveda boste vedeli, če pa niste, imate pa možnost, da pogledate tudi posnetek oddaje. Tako da, Katarina, rekla si, bili smo na tem prestižnem ženevskem, prestižno ženevsko nagrado oziroma za inovacijo. Kaj so pravzaprav te vele umi, tisti, ki v bistvu ocenjujejo, a neki deluje, a neki je, a neki ni,
Kakšen naziv je dobila ta krogla? Ja, oni so prepoznali matematično, a ne? Ker ni strukture, ki bi tolikokrat vsebovala zlato število. Tisti, ki so znanstveni, ki so bili v ekstazi, ko so rekli, kako je to možno, kako lahko ena struktura ima 90-krat več zlato število, naprimer kot Keopsova piramida, kjer je že toliko fenomenov, ki si jih sploh ne znamo razložiti. In 80-članska komisija, to je tako, ne, mi dva sva imela razstavni prostor, bili so obiskovalci, bili so novinarji. Jaz sem včasih govorila v 4 jezikih, pač toliko, kot jih znam. V mesto prihajali člani komisije, ampak inkognito, mi dva nisva vedela, kdo je član komisije, a ne, in kako bova odgovorila na vprašanje, da ne govorim, da sem še zadnjo noč za novinarje pripravljala material in sploh ne spala. In 5 dni to traja, a ne. Torej, naziv, ki ga je dobila, je izum za mir na svetu in dvig človeške zavesti. Ena medalja je bila strani Ženevske komisije, potem pa še medalje strani Francije, Romunije in Egipta. Zelo sva bila ganjena nad diplomo strani Egipta, kjer kakor po naključju so gor piramide in kjer je bilo napisano, da je ta izum upanje za človeštvo. Pa mogoče poveva zdaj zakaj, a ne? To bi bilo super, ravno zaradi tega, ker kot veva obe smo v enem takem zelo neugodnem obdobju. Bi rekla tudi to, da je na Zemlji zelo, zelo veliko svetlobe in hkrati seveda tudi teme. Tako da kaj lahko naredimo s tem, ko začnemo zavestno dihati steber svetlobe, ko začnemo zavestno uporabljati kroglo, kje jo ne uporabljamo in kako si lahko s to kroglo pomagamo pri samem dvigu zavesti? Ja, majhna velika, a ne, je osebna. Za osebno uporabo, ves čas jo lahko imate, naprimer v žepu, v torbici, pod blazino, kadar spite. Srednja jo lahko uporablja že vsakdo, in je hkrati ne samo za vaše fizično telo in avro, ampak tudi za prostor. Medtem ko velika je za vsakega, za prostor in za čiščenje kolektivne zavesti Slovenije, sem rekla, tudi tako. Zakaj? Kje je tehnologija skrita? A ne? Torej, enkrat zlato število je mir, je harmonija. 915-krat zlato število je generator miru in harmonije. In ko imamo to kroglo pri sebi, ne rabimo jo niti dati na svetlobno bazo, ki je tudi izum in ki ima 13 svetlobnih programov. Zakaj? Zato, ker po rezonanci ta mreža oddaja najvišjo frekvenco. To je diamantni žarek. In ko imam, na primer, jaz ljudi spodbujam, da 11 minut na dan, ker 11 je številka diamantnega žarka, 11 minut na dan vzemajo kroglo v roke, a je to bejbika majhna ali srednja ali velika. Si jo položijo na srčno čakro, vdihavajo ali si predstavljajo, da grejo v središče krogle ali pa si predstavljajo, da se povezujejo z diamantno mrežo, ki je okoli našega planeta. In potem samo dihajo to povezavo. Sama mreža bo oddajala najvišjo frekvenco. Vem, da se sliši kot znanstvena fantastika, ampak to je znanstveno dokazano. In kaj se sedaj zgodi? Diamantni žarek, torej najvišja frekvenca, ki je možna, bo šla ali v moje fizično telo, ali v čustva, ali v misli, ali v dušno telo. In bo čistila vse, kar je negativnih ali nizkih frekvenc v meni. Se pravi, podoben način je tako kot prej, ko smo vdihali svetlobo in ta prežene potem temo, tukaj dobimo najvišjo frekvenco v svoje telo in auro in ta potem sama čisti. Ne rabite se bati, da bo to premočno, da nam bo skurilo recimo živčni sistem, a ne? Ker mi prejmemo toliko tega diamantnega žarka vase, kolikor ga naša telesa lahko prenesejo. Za Žeroma je bila pa to malo težja izkušnja, 18 let nazaj, ko se je na
svetem ognju, delavnici, ki jo je vodil, pet dni in noči, kjer je ogenj in okolje zrisana svetla geometrija z velikimi kristali. V tistem času smo se že pogovarjali o tej mreži luči, o tej mreži, ki pomaga ljudem, da bi se spomnili, da smo luč in da bi se dvignili v peto dimenzijo zavesti. In ko se je povezal, začutil je, da se poveže s to mrežo, je dejansko izgubil zavest, bil 36 ur v nezavesti, imel visoko temperaturo, šel izven telesa, torej mistična, za znanstvenika, zelo mistična izkušnja. Žerom je zdaj dela šesti izum in vedno ima te izkušnje, da so zelo močne, mistične izkušnje, kasneje mora pa njegov um to razumeti, logičen um in na in, kako zdaj to ljudem prenesti, to mistiko v realnost in da mi nekaj lahko uporabljamo. Torej, bil je izven telesa v tej mreži, videl je sveto geometrijo nastanke vesolja in videl je strukturo te mreže. In šele ko je ena gospa, ime je bilo Marija, dobila vizijo, da ga nesel nazaj k ognju po 36 urah, bilo je fizično zelo težko, vse obkladke mrzle na telo, je čutil, kot da ima odprte upekline in da ga ljudje praskajo z nohti po teh odprtinah. Torej, nesli so ga nazaj k ognju, umili so mu noge z sveto vodo iz Lurda, od svete Bernardete, in prišel je nazaj v telo. Potem je 3 mesece rabil, da je prišel k sebi fizično, šel skozi 2500 letno staro znanost svete geometrije, odkril napake pri dodekaedronu in ikozaedronu, to je klasifikacija po Platonu, in zahvaljujoč tem odkritjem potem uspel zrisati diamantno mrežo planeta Zemlje, je pa to čakalo potem 15 let v predalih, dokler bila sva v Sloveniji, na to sem vedno ponosna, ni dobil klika v glavi, da bo to on vgraviral v kroglo, da bomo vsi lahko imeli to tehnologijo, da ne bomo imeli neke ogromne mašine, ki jo mora en tovorni vlak pripeljati, ampak da je to poleg tega še en lep predmet. A ne? Drugače je pa to, predstavljajte si, mi ko čez dan, na primer, smo v stresu, se pomeni, da ali pa smo živčni ali žalostni, naš prostor, kjer živimo ali delamo, te frekvence tam ostanejo. In diamantna zemlja čisti vse nizke frekvence v prostoru, oziroma velika tudi v kolektivni zavesti, v negativni kolektivni zavesti. Hkrati pa s tem dinamizirate vodo, rože, ljudje mi poročajo, da njihovi vrtovi zelo cvetijo, drevesa, ki niso več rodila, so začela ponovno imeti sadove, češnje, spomnim se zgodbe ene češnje, ki ni 7 let rodila, čisto po pravličnem številu, in gospa ima vse zemlje doma in so res, torej velike spremembe so na nas, naše telo dobiva visoke frekvence, se čisti. Seveda, ker smo mi potem v višjih frekvencah, začnemo drugače razumevati svet, sebe imamo radi, naenkrat mogoče začnemo jesti bolj vibrantno hrano, se začnemo bolj zdravo prehranjevati. Kajti, jaz na primer, mogoče zdaj je že malo časa, kako, da samo razložim še dimenzije. Jaz vidim dimenzije kot, predstavljamo si eno stavbo z različnimi nadstropji. V tretjem nadstropju, v dualnem svetu, kjer imamo zdravje in bolezen, strah in ljubezen, dobro in slabo. Veliko govorimo o peti dimenziji. To je dimenzija, kjer je res samo še lepo, ljubezen, mir, harmonija. Vendar, če želimo priti v peto dimenzijo, rabimo imeti frekvenco za to. In diamantna zemlja nam ravno pri tem pomaga. In potem sem jaz v tej stavbi, grem v dvigalo, pritisnem številko 5, torej peta dimenzija, ampak če so moje frekvence preniske, če preveč negativno mislim, če me je preveč strah, če sem preveč čustveno v neravnovesju, potem nimam frekvence za peto nadstropje in če si še tako želim, če imam še toliko znanj, če sem najboljša oseba na tem svetu, me dvigalo v peto dimenzijo ne bo poslalo. Zato je tako pomembno, za vse, da res čistimo in ja, še to mogoče. Tako je to samo inteligentna energija, da tudi če nismo terapevt,
Jaz se spomnim na enem sejmu, je ena deklica rekla, nič ne razumem, Katarina, kar si mi zdaj razložila matematično, a ne? In sem mi samo rekla, če želiš, se usedi, vzami v roke, poskusi. In je začela jokati. Tega ne bom nikoli pozabila, en tak lep učni primer. In reče, ne morem verjeti, ne morem verjeti, jaz sploh še nisem odpustila mojemu očetu. Torej, diamantni žarek je šel v njeno čustveno telo, začelo se je odpuščanje in sproščanje nizkih frekvenc, ne, zaupanja in vseh težkih stvari, kar jih je doživela. Hkrati je žarek deloval tudi na njeno miselno telo, ker je sama prišla do uvida, do katerega, ki je bil prej v nezavednem. Tako da vam... Imamo spletno stran, posebej za Slovenijo sem jo pripravila, raziskujte in tudi v lanskem letu je ogromno, ogromno predavanj brezplačnih o diamantni zemlji, njeni tehnologiji in o meditacijah. Katarina, najlepša hvala za tole izčrpno pripoved, za vse zelo, zelo praktično, nazorno predstavljene, razložene, kaj je tretja, kaj je peta dimenzija, kaj je zavest, tako da iskrena hvala. Jaz ti želim vse lepo, hvala, da si bila danes moja gostja, lahko bi klepetali s tabo še in še, tako da gledalci bojo z veseljem si pogledali tele brezplačne stvari, ki si nam jih podarila in pa seveda tisti, ki bo odgovoril na pravilno nagradno vprašanje, ki sva ga vodaj zastavili, dobi tole čudovito bejbiko za domov kot darilo. Tako da, Katarina, hvala. Tako le bo izgledalo. Tak, hvala lepa. Hvala dragi... te in hvala televiziji Ljubljana in vsej ekipi v ozadju. Hvala lepa. Vi, dragi gledalci in gledalke, pa ostanite v stebru luči in seveda naredite nekaj in prispevajmo nekaj skozi diamantno zemljo pri vibraciji tega našega lepega planeta. Se vidimo naslednji petek. T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot. Solze. In zmaga. Jaz sem preteklost, prihodnost ter ta trenutek. Tukaj in zdaj. Sem glasba. In popolna tišina. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si. Lepo zdrav, že smo nazaj z oglasom. Tukaj le v studiu je ob meni Dunja Gačnik, ustanoviteljica PSQ metode in učitelja Stot Pilatesa. Dunja, lepo pozdravljena. Prej sva malo bolj govorila, zdaj bova pa malo bolj še naredila kakšno vajo. Kakšno vajo točno bomo danes naredili? Aha, zdaj tako, jaz sem pač naredila en sklop nekih vaj, kjer bomo v bistvu probali razbremeniti te mišice, ki so napete, in jih bomo na nek način sprostili. To pomeni, se pravi, mišica, ko je napeta ali pa ko je boleča, je ponavadi zakrčena, je napeta. Potem pa z enimi nežnimi gibi skozi te vaje, ki jih bomo 3-4 zdaj naredili v teh parih minutah, se ta mišica podaljša. Ne niti raztegne,
ampak podaljša, ker se sliš mogoče malo drugače in potem to podaljšanje potem seveda z rednim delom ostane potem mišica dolga in sproščena. Mm-hmm. Ne? Ampak res gre to za ene take minimalne gibe, oziroma kontrolirane gibe, mm-hmm. Tako da noben gib ni izveden hitro, mm-hmm. Ker dejstvo je, da vsi hitri gibi, ki jih pač delamo, ne more biti kontrolirani, ker glava ne sledi temu in potem je res samo neko nabiranje, bom rekel, števila ponovitev, mm-hmm. ni pa po vsej verjetnosti zadeva nikoli kvalitetna. Ne? Mm-hmm. Oziroma, mm-hmm. moraš biti že res zelo dober v tem, da lahko hitro delaš. Kontrolirane gibe. Ja, definitivno ja. Za začetnike pa torej bolje počasni, majhni gibi. Tako. Tako tudi bolj kontrolirani. Ja, ker problem je v tem, ljudje smo navajeni hiteti. Ne? Mm-hmm. Tudi ritem življenja nam ja. Tako nareka, vse mora biti hitro, vse šibati moramo gor in dol. Ja. In to se tudi vedno več je dela, vedno več je sedenja za računalnikom. Tako. In kakšno vajo bova naredila? Zdaj prvo vajo, ko že ravno sedim, bi mogoče naredila kar v tem sedečem položaju in sicer gre bolj za vajo, ki probamo sprostiti zgornji del telesa. Mm-hmm. Zgornji del telesa je pač v današnjem življenju, sedečem življenju zelo, zelo obremenjen. Ne? Mm-hmm. Če je bila par let nazaj številka ena v bolečinah križ, je zdaj zadeva se obrnila in je šla ta zadeva na vrat in mm-hmm. na ramenski del. In teh, bom rekel, bolečin poškod ne so razmeri, je če dalje več. Ne? Mm-hmm. Tako da ena taka super vaja, se reče v narekovajih tudi lok, zato ker ponazarjamo mm-hmm. Tako, kot da hočemo lok vzeti, pa ga napeti, ampak je super vaja za, mm-hmm. se pravi, za razgibati ramenski del. In mm-hmm. sicer zadeva zgleda tako, da roke stegnemo pred sabo, mm-hmm. obrnemo dlan proti dlani, in potem počasi z desno roko gremo s pokrčenim komolcem z roko nazaj, naš pogled pa sledi roki. In potem počasi gib vračamo nazaj. In potem, ko menjamo, gremo po navadi vedno enkrat desna roka, enkrat leva roka. Zdaj, kaj je važno pri teh gibi? Spravi, ko gre roka nazaj, naj bi bil komolc v višini rame, da ni prenisko, previsoko ponavadi niti ne delajo, ampak ponavadi imajo roke prenisko. Važen je ta pogled nazaj, zato ker če mi pogledamo nazaj, tudi razpremo ta sprednji prsni del in lahko podaljšamo te mišice. In potem vračamo nazaj. Zdaj, važno je, tako kot sem prej rekla, da niso ti gibi prehitri. Mm-hmm. Ve, da bi jih lahko delali, ampak efekt te vaje bo mm-hmm. popolnoma brezpredmeten, kot pa če delamo počas. Zdaj, tem gibu lahko dodamo še dihanje. Ker problem je, če jaz ljudem ne rečem, da ne dihajo, zraven zadržujejo dih. Mm-hmm. Sploh, ko grejo v en gib, pa imajo usta kar zaprte, pa pozabijo dihati in potem gre kri v glavo, rdeče ratajo in je brez veze. Mm. Tako da jaz ponavadi potem, ko gremo v gib ali pa ko je težji del vaje, takrat vedno rečem, da se izdihne skozi usta ven, ponavadi se takrat tudi malo trebu stisne noter. Potem pa, ko se vračamo nazaj, je en vdih skozi nos. Mm-hmm. Te pa spet malo ena filozofija tega gibanja, ko se pa da tudi 2-3 ure, pa se da vse skupaj naučiti. In za koga je najbolj primerna ta vaja, da jo počnejo? Sigurno za ljudi, ki veliko sedijo. Uh-huh. Ne? Ker problem sedečega dela je med drugim tudi to, da smo zelo hitro z ramenskim delom pademo naprej. Uh-huh. Se pa rame grejo naprej, posledično gre glava naprej, vrat, in smo pa takole, ne? In zato seveda, to je vse zakrčeno. Ne? In to vajo lahko brez problema izvajamo tudi v službi, na delovnem mestu. Ni nujno, da je to samo doma, ker rabimo zelo malo prostora, dejansko lahko sedimo na svojem stolu, če noč lahko bi načeloma tudi stoje. Da saj mogoče tistih par minut, ki pač nekaj delamo, da nismo spet na stolu. Mm. Ampak drugače pa lahko tudi seveda sede. In se ogromno se potem razgiba v tem delu in se pripomore, da
da je boljši. Koliko časa pa ponavadi najboljši, da naredimo te cikle, teh vaj? Nekje vaje, tako jaz sem jih 10 ponovitev ponavadi, da se naredi. No. Zdaj, če je tako, kot sem recimo jaz delala enkrat ena roka, enkrat druga, je potem mogoče tam 5 do 6 ponovitev z vsako roko. No. Tako da ni treba 10 na 1, 10 na 2, ker je potem že preveč in tudi ponavadi roke ratajo utrujene. Sploh na začetku je ljudem zelo težko držati roke tako in jih začnejo roke boleti. Ne. Nismo vajeni, ja, to je tudi en tak gib. Ja. Se pravi, delamo pa počasi kontrolirano in tudi recimo, če 6-krat na eno in na drugo stran, če naredimo počasi, je to potem tudi že kar malce zahtevno, ne, je težje, ker moramo seveda, biti bolj... Seveda, kot sem na začetku razlagala v nem prvem delu, treba biti z glavo zraven. Se pravi, kje je komovc, v kakšni višini, da se obrneš, da paziš, da je gib počasen, kje čutiš razteg, kje čutiš sprostitev. To treba vse zraven razmišljati, kaj pač delaš. Ko če ne razmišljaš, je potem samo en gib, ki ne veš, zakaj ga sploh delaš. To je razlika. Jaz želim, da na konc vsake vaje ljudje, ki pridejo k meni, točno vejo, zakaj so eno vajo ali pa en gib naredili. Ne, da me potem na koncu ure vprašajo, ti posluši Dunjo, zakaj smo pa zdaj mi to vajo delali, sploh ne vem, zakaj smo jo delali. In tudi ne, ker potem vemo, aha, tukaj le nas boli, jaz bom tole vajo delal. Ja, ne pa... Bistvo je, da potem tudi izven telovadnice, ko ljudje začutijo neko bolečino, neko napetost, se spomnijo, pa rečejo, aha, Dunja je rekla na vajah ali pa ko me je učila, le tale vaja je pa dobra, zato sprostiti, o, grem narediti. To je meni cilj. Saj ni samo cilj, da ti prideš enkrat na teden ali pa dvakrat na neko vadbo, potem pa izven te vadbe pozabiš na vse. Bistvo je, da jaz ljudi naučim, kako se da pomagati, ko pride taka situacija, da si znajo sami pomagati in seveda razmišljati, zakaj do tega pride. No, to je torej glavni cilj na koncu, se pravi, da smo da tudi v prostem času in v življenju nasploh na te vaje pridejo prav. Tako. Dobro, a imava še kakšno vajo? Ja, še gre, zdaj bom šla pa dejansko na hrbet. Ok. Jaz se ti bom kar pridružil. V redu, odlično. Evo, da ne bo, že tako preveč sedim, če me bo jevla kamera, me bo, drugače me ne bo. Okay. Tako, zdaj, ena stvar, ki je pa tudi zelo pomembna, kadar imamo pa bolečine v križu ali pa v kolki, je pa, da znamo premakniti tudi medenico oziroma, ko premikamo noge, se hkrati premika tudi medenica in s tem sprostimo vse mišice okrog medenice in okrog kolka. Posledično se nam tudi tale zadnja mišica stegenska podaljša, ker to je pa problem tudi pri večinoma ljudje, ko sedijo ali pa pri športniki tudi, ne. Takole bova, noge bova pokrčila, stopala bodo na tle, roke bodo ob telesu. Začela bova z desno nogo in sicer bova desno nogo pokrčeno počasi dvigala.